Ni dovolj le prikazati varne vožnje v izrednih razmerah, saj samo od gledanja ni možno pridobiti ustreznih izkušenj, pravi lastnik in direktor centra z licenco za izvajanje varne vožnje. Voznik se mora preizkusiti, da bo obvladal prava ravnanja. Letos so se osredotočili na... To se pravi zdrs voznika in pa nudene prve pomoči pomeni, da če so to v glavnem motoristi v grupah, ko pridejo, da so te najbližji spremljavci, to znajo tudi pravilno odreagirati, ker so le prva tista pomoč, ki pride v njih. Hitrost, nestrpnost in alkohol so glavni vzroki za nesreče motoristov. Pa tudi avtomobilisti, ki motoristov v prometu ne spoštujejo dovolj, je dejal predsednik Goldwing kluba Posavje. To se mi zdi najpomembnejše pred sezono, da dobiš motor noter, zaviranje, še nove inštrukcije, kajti vsako leto pridemo, pa vsako leto nekaj novega zveš. Akcija usposabljanja motoristov v sodelovanju z Racelandom vsa leta poteka na pobudo svetov za preventivo občin Krško, Brežice, Sevnica in Škocjan.